Celjski kriminalisti opravljali hišne preiskave. V Žalcu morda kmalu nova avla kulturnega doma. V celjskem Cineplexu zavrteli 50 odtenkov sive. Celjske košarkarice ugnale Čelik. Lepo pozdravljeni in vabljeni k ogledu. Celjski kriminalisti so včeraj v predkazenskem postopku, ki ga usmerja specializirano državno tožilstvo na območju policijske uprave Ljubljana, zaradi suma storitve kaznivega dejanja nedovoljenega prejemanja daril eni osebi odvzeli prostost. Preiskava suma je potekala od decembra lanskega leta, v njej pa je bilo ugotovljeno, da je storilec deloval samostojno. Osumljenec je v postopku cenitve nepremičnine, locirane na območju Maribora, zahteval 40 tisoč evrov kot darilo oziroma podkupnino v zameno, da bi kot cenilec nepremičnino v postopku ocenil bolj ugodno in s tem zanemaril interese gospodarske družbe, v kateri je zaposlen. Osumljenec je del zahtevanega zneska v višini 10 tisoč evrov že prejel. Sum storitve tega kaznivega dejanja spoznali celjski kriminalisti, prijavo je podala oseba, od katere je osumljeni terjal podkupnino. Po odločitvi generalne policijske uprave smo to zadevo prevzeli mi in jo pripeljali do današnjega zaključka. Osumljeni bo pridržan v prostorih naše policijske uprave, o okoliščinah in možnostih privedbe k predstavljanju sodnikov še v tem trenutku ne morem podati. Poleg vseh naložb, ki jih v Žalcu načrtujejo za novo proračunsko obdobje, je na seznamu tudi prenova avle kulturnega doma in energetska sanacija le-tega. Eden izmed projektov, ki bo sofinanciran iz strani občinskega proračuna, ki naj bi ga Žalčani sprejeli 23. februarja, je avlo kulturnega doma narediti bolj prijazno obiskovalcem, z energetsko sanacijo kulturnega doma pa zmanjšati stroške ogrevanja. Mi imamo fajn kulturni dom, veliko število prireditev, potem se pa ljudje po prireditvi, ko pride iz dvorane, ki ima 418 sedežev, zadržujejo v avli. Včasih so tam še kakšne pogostitve, cateringi, prostor pa premajhen. Tam je prostora maksimalno za 200 ljudi. Pomagamo si z dvorano v glasbeni šoli, tudi to je premalo. Včasih smo še kakšen šotor majhen zasilni pred kulturnim domom postavili. Zdaj pa moramo razširiti avlo, tako da imamo dosti prostora za to druženje prireditve v avli. Poleg tega bi pridobili tudi nove prostore za Zavod za kulturo, šport in turizem in dodaten prostor za žalsko knjižnico, ki se tudi srečuje s prostorsko stisko. Obenem pa bodo tudi energetsko sanirali objekt, zamenjali stavbno pohištvo, izolirali fasado in tako prihranili pri porabi energije. In kaj prinaša projekt razširitve avle? 370 kvadratnih metrov nove avle, dodatni bodo prostori tudi za garderobe, kot tudi za izvajanje cateringa. Poleg tega pa v okviru novogradnje se zagotavlja 192 kvadratnih metrov za knjižnično dejavnost. Leta 1998 so na Žalskem kulturnem domu zamenjali streho, leta 2005 pa uredili klimatizacijo. Glede na to, da je bil dom drugega slovenskega tabora v Žalcu zgrajen leta 1985, je zdaj skrajni čas za obnovo. In kako daleč so s projektno dokumentacijo? Ta projekt, bomo rekla, ima že gradbeno dovoljenje, vsekakor pa imamo tudi že gradbene popise in bomo zbirali ponudbe, vse pa je odvisno od prejetih ponudb in zapiranja finančne konstrukcije, upamo na ugodne ponudbe. Cena z davkom za razširitev avle znaša 607 tisoč evrov, cena energetske sanacije pa 148 tisočakov. Kako pa je z zagotavljanjem denarja? Denar je predviden v proračunu, verjamem, da ga bomo sprejeli, da bomo prepričali svetnike v nujnosti te izvedbe in potem to bo prva faza. V drugi fazi, ko bodo razpisi, se bomo pa prijavili na kakšen razpis za energetsko sanacijo in izvedli še energetsko sanacijo, ampak glede na to, kako država pripravlja te razpise, bo to verjetno v drugi fazi. Če bo šlo vse tako, kot so si Žalčani zamislili, se bo prenova avle in energetska sanacija kulturnega doma začela v spomladanskem času, končala pa še pred koncem letošnjega leta.
Točno minuto čez polnoč so v 5 dvoranah celjskega Cineplexa prvič zavrteli film 50 odtenkov sive. Gre za težko pričakovano filmsko upodobitev erotične knjižne uspešnice, ki so jo nestrpno pričakovale predvsem predstavnice nežnejšega spola. Za kino vstopnice je vladalo izjemno zanimanje, zato jih ni bilo mogoče rezervirati preko spleta. Prav neverjetna euforija zaradi vročih vstopnic za film je spodbudila tudi vodstvo City centra, da nekaj obiskovalcev razveseli z njimi. Natančneje 100 jih je bilo na voljo, polovico pa so jih razdelili sinoči nekaj ur pred premiero. Vzdušje je bilo napeto, saj so karte pošle v manj kot 20 minutah. Izvoliš, a sta več že skupaj? Ja. Naslednje sliki dobiš vstopnico. Mi pa smo pri srečnih nagrajencih preverili, kaj si obetajo od filmskega večera. Da vidimo, če je res tako v knjigi. Zanimivo je, kak punca v bistvu obrne okoli tega milijonarja. No. Predvsem to. Ja, veliko bo erotike, no. Pa jaz upam, da bo tako, kot je Maja rekla, no. Da se da tudi človek spreobrnati. Jaz dvomim, da je lahko film takšen, kot je bila knjiga, zaradi tega, ker itak vsak si po svoje predstavlja te stvari, zato pa glih grem, ker me zanima, kako si pa drugi predstavljajo to. Se bomo pustili presenetiti. Nisem brala knjige še, pa me zanima, kakšna je vsebina. Kakor sem videla malo po reklami, ne? Da je kar fajn. Film je posnet po istoimenski knjižni trilogiji, ki je prevedena v več kot 50 jezikov in prodana v več kot 1 milijon izvodih, zaradi česar je postala ena najhitreje prodajanih knjižnih serij vseh časov. In osvojila predvsem ženske, nekatere med njimi so postale prave oboževalke filma. Sem prebrala vse knjige več kot enkrat, da smo karto kupili že en mesec nazaj, ker me res zanima, kako bojo to prikazali. 50 odtenkov sive sicer govori o študentki, ki jo popolnoma prevzame multimiljonar. Spustita se v strastno razmerje in čeprav mlada diplomantka počasi spoznava temačno naravo lepega poslovneža, se mu kljub temu ni pripravljena odreči. Celjske košarkarice so sinoči odigrale zadnjo tekmo rednega dela mednarodne ženske regionalne košarkarske lige. Brez večjih težav so ugnale ekipo Čelika iz Zenice in s tem osvojile prvo mesto v skupini B, ki jim pred izločilnimi tekmami omogoča najboljše izhodišče. Ekipa iz Bosne in Hercegovine je bila boljša samo na samem začetku srečanja, ko so gostje povedle z 2-6. Varovanke Damire Grgiča so po nekaj začetne nervoze to prebrodile in vse skozi rahlo povečevale prednost. Ta je bila najvišja v tretji četrtini, ko je znašala 19 točk. V domači zasedbi sta od nosilk manjkali Marica Gajič in Alma Potočnik. Kapetanka Maja Erkić je vpisala 13 točk. V četrtfinalu Jadranske lige bodo Celjanke že naslednji teden gostili kranjski Triglav, igra pa se na 2 dobljeni tekmi. Finalni turnir bo na sporedu sredi marca. Čestitam svojim igralkam na zasluženi zmagi. Mislim, da smo kontrolirali tekmo od samega začetka do konca. Vedeli smo, kaj lahko pričakujemo od ekipe Čelika, ki je nastopila nekompletna, tako kot tudi naša zasedba, pa vendarle moram biti zadovoljen. Mislim, da smo prišparali tudi dosti energije. Priložnost so dobile vse igralke, ki so bile na razpolago, tako da v tem trenutku smo že pri mislimi na samem pokalu. Še enkrat čestitam svojim igralkam, prav tako pa ekipi Čelika na fer in korektni tekmi. Kakšna je ocena dosedanjega dela sezone? Prav gotovo smo zadovoljni, kot vemo, res ne polagamo veliko računov na sam rezultat v Jadranski ligi, pa vendarle mislim, da smo odigrali več kot korektno. V prvem delu imamo en poraz in sicer z ekipo Radivoja Korača, kjer smo nastopili praktično s 5 igralkami in še tam nekako kontrolirali celo tekmo, pa na koncu izgubili, tako da rezultatsko sem lahko zadovoljen, prav gotovo sem lahko pa tudi zadovoljen samim napredkom igralk, ki so ga pokazale v teh dolgih pol leta, ki smo že skupaj. Kar nekaj težav s poškodbami je bilo, kakšno je sedaj stanje vaših igralk, kdaj se bo vrnila Marica Gajič? Smo v pričakovanju vsi, kdaj se bo vrnila, točno ne vemo, upam, da v roku 10 dni bo pokazala slika, da se nam lahko pridruži na samih treningih. Tako da tu imamo še poškodovano Mišeličevo in pa Potočnikovo. Vrnila se je v dobrem stilu tudi Zala Lešek, zato smo lahko zadovoljni. Tako da imamo malo širši kader za samo pokalno tekmovanje. O poškodbi Gajičeve ima pod obročem veliko več dela in odgovornosti Eva Lisec. Ja, res je, ko se nam je Gajič poškodovala, je bil to velik šok za nas, ampak
Nekako smo mogli skompenzirati njeno poškodbo, probati malo drugačno taktiko mogoče, ampak poleg mene so bile zraven še Lešek, ki se je zdaj vrnila, pa Jakovina in pač nekako smo mogli več pomoči od ostalih igralk in mogli smo nadomestiti Gajić. V nedeljo in ponedeljek bo v Slovenskih Konjicah zaključni turnir pokalnega tekmovanja, kjer bodo Celjanke lovile 10. lovoriko. V polfinalu se bodo pomerile z Mariborčankami, drugi par pa je Grosbasket Triglav. Jutri se bo zjutraj in dopoldne v notranjosti Slovenije še pojavljala nizka oblačnost. Čez dan se bo po večini zjasnilo, popoldne se bo v zahodni in deloma v srednji Sloveniji spet pooblačilo. Najnižje jutranje temperature bodo od -4 do 0, najvišje dnevne okoli 5, na Primorskem do 12 stopinj. V soboto in nedeljo bo v vzhodnih krajih po večini sončno, drugod bo zmerno do pretežno oblačno. Predvsem ponekod na zahodu države bodo občasno rahle padavine. Želimo vam prijeten večer tudi v naši družbi. Nasvidenje.